Molimo. Gospod, spremi naše rajne sestre, rajne brate, ki si jih z tega sveta poklical k sebi. Reši jih vezi grehov in podeli jim blaženi mir in večno luč. Obudi jih v slavi vstajenja s svojimi svetimi in izvoljenimi po Kristusu našem Gospodu. Amen. Molimo, Oče, usmiljenja in Bogu sveto lampe, s večno ljubeznjo nas ljubiš in senco smrti spreminjaš v zarju življenja. Prosimo te, ozri se na svoje vernike. Gospod, bodi nam pridržališče in moč, da se bomo iz temine žalosti vidjeli ključi in mir, ki jo daješ, ker si med nami. Tvoj Sin, naš Gospod, je svojo smrtjo uničil našo smrt in nam svojim vstajenjem obnovi življenje. Zato nam podeli, prosimo, ne tako hodimo k njemu, da se bomo po tem umrljivem življenju nekoč družili s svojimi brati tam, ker bodo vse solze obrisane z oči po Kristusu našemu Gospodu. Pospremimo pokojne v Zofijsko cerkev, ker mu pravili
ponašal za dušnico.